Frau Verbinova ist nicht hier. Dann kriegt für anderthalb Minuten der Kollege Milan Zver das Wort. Hvala za besedo. Rad bi se zahvalil kolegu Svobodi in skupini, ki predlaga ustanovitev ekspertne komisije, ki bo skupaj z opazovalnim odborom ustrezno uredila to področje. Želim, da bo v njej tudi član odbora za kulturo Evropskega parlamenta. Dobro je, da Evropska komisija želi izboljšati uveljavljanje pravic intelektualne lastnine. Ako so moji kolegi že opozorili, tudi želim, da različne inštitucije v okviru Evropske komisije ne bi podvajale svojih nalog, svojega dela. Skupina za intelektualno lastnino ne sme upravljati istih nalog, kot se že upravlja. Vprašanje intelektualne lastnine je pomembno, med drugim tudi zato, ker pomembno vpliva na napredek Evropske unije na področju enotnega digitalnega trga, ki lahko v naslednjih letih prinese najmanj 220 tisoč novih delovnih mest. S pravilno zaščito intelektualne lastnine lahko zmanjšamo uvoz nezakonitih proizvodov, paziti pa moramo, da s tem ne povečamo birokratskih bremen za podjetja. Z varovanjem pravic intelektualne lastnine, na primer s patenti, blagovnimi znamkami, lahko zagotovimo, da so družbe, izumitelji in ustvarjalci, da pridobijo ustrezen zaslužek za svojo intelektualno delo. A ne smemo pozabiti, da mora biti vse ali pa čim več, kar je ustvarjeno v družbi, kar človeštvo ustvari, tudi dostopno na drugi strani ljudem. Hvala lepa. Vielen Dank, Herr Kollege, auch für das vorbildliche Einhalten der Redezeit. Für eine Minute redet als Nächste die Kollegin Alessia Maria Mosca. Grazie Presidente. Non aggiungo altre osservazioni sull'importanza della tutela della proprietà intellettuale per la competitività del nostro sistema.